In prehajamo na 8. točko, torej seznanitev občinskega sveta s potekom gradnje nove osnovne šole Frana Albrehta Kamnik. Seznanitev je objavljena v gradivu številka 3, predlagatelj župan, poročevalca pa Katarina Vegal in Bogdan Pogačar, predsednik gradbenega odbora. Bogdan, izvoli besedo. Hvala za besedo, lep pozdrav sem navzočim. Kot smo imeli v bistvu v praksi že v prejšnjem mandatu, nadaljujemo to prakso tudi v zdajšnjem mandatu, tako da občinskemu svetu na vsaki drugi seji podajamo seznanitev iz poročilom glede gradnje osnovne šole Frana Albrehta. Zdaj bom, glede na to, da vas je nekaj novih, bom predstavil nekaj osnov, ki jih ta šola ima. Se pravi, poročilo, kot je rečeno, vam bo predstavljeno na vsaki drugi seji. Za izjemo na naslednji, se pravi na junijski, bo tudi poročilo glede na to, da gremo pol na počitnice, predstavljeno. Namen seznanitve občinskega sveta s potekom gradnje je zato, da se seznanite z izvajanjem trenutnih del na objektu, seznanitvijo s finančno realizacijo projekta in pa seznanitvijo s prihajajočimi aktivnosti na projektu. Sama osnovna šola, kot sem rekel, je zasnovana iz 3 lamel. To vam govorim zato, ker nekateri ste se danes ogledali, nekateri že v preteklosti gradbišče, nekateri boste pa danes poslušali o nekih lamelah. In zato sem vam predstavil tukaj eno grafično predstavitev. Najprej se je začela graditi lamela C, to je ta ob proti Eti. Potem druga je tista, ki meji na športno dvorano, to je lamela A. In te dve lameli sta povezani z eno jekleno konstrukcijo, ki jo imenujemo lamela B. Zdaj, kot sem rekel, sama šola se je začela graditi na lameli C, to je proti Eti, in trenutno se na tem delu so bila izvedena v bistvu montažna stavbnega pohištva, to govorimo o oknih, kar se tudi vidi iz te slike. Potem je izvajanje strojnih in elektroinstalacij znotraj objekta, montaža akustičnih oblog v učilnicah. Ena učilnica je v bistvu izvedena vzorčno, da se jo da v bistvu pogledati, kako naj bi to izgledalo na koncu. In pa izvaja se mavčno-kartonska dela, se pravi slikopleskarska dela pa knaufanje po domače. Tukaj imam sliko, se pravi, zgornja slika je lamela C v lanskem marcu, aprilu, pa od tega tedna v bistvu tokle je v bistvu se to gradbišče napredovalo. Zdaj vidimo ta lamela bliže nam, ki je v bistvu ena streha ravna. Tukaj bo gor v nadaljevanju dokončana zelena streha s peščenimi in zelenimi površinami. Del te lamele je pokrit z jekleno konstrukcijo, se pravi, in gor je lesena streha. V naslednjih 2 mesecih bo tukaj zaprto z lesenimi predmontažnimi stenami in pa izvedeno, se pravi, stavbno pohištvo. Nadaljevali smo z gradnjo lamele A, to je lamela, ki meji na športno dvorano ali naj bi mejila na športno dvorano. Zdaj je vmes v bistvu 2 metra predaha. Tisti, ki ste se ogledali, pa tisti, ki ste še kdaj šli tja na ogled, boste to videli. Tudi v tej lameli se podobna dela trenutno izvajajo, se pravi montažna dela stavbnega pohištva v pritličju in prvem nadstropju so končana, se pravi govorimo o oknih. Potem se izvajajo strojna instalacijska dela in elektroinstalacijska dela, kar se vidi iz te spodnje slike, to se pravi prezračevanje in elektrodela. Razlika med lamelo C in lamelo A je v tem, da na lameli A še niso v celoti izvedene, se pravi tlaki, bodo pa v prihodnjih tednih tlaki izvedeni. Prav tako se izvajajo slikopleskarska dela in mavčno-kartonska dela, se pravi knaufanje. Opravljena je bila izdelava kinet zračnikov iz zaklonišča, to sem prej pozabil povedati, se pravi lamela A je podkletena, v njej se nahaja zaklonišče s
500 zaklonilnimi mesti, se pravi za 500 oseb. To je v bistvu tisto, kar je bila zahteva glede na to populacijo, ki se tukaj zadržuje, se pravi za obe šoli. Je bil zahteva in to se nahaja v lameli A. V tem zaklonišču bo mogoče, ko bo zgrajena nova športna dvorana, urediti tudi garderobe. Se pravi, to zaklonišče bi lahko nekoč služilo kot dvonamensko, se pravi kot zaklonišče in kot garderobe. Trenutno to ni v načrtu, se pravi s tem programom ali pa s tem projektom ne delamo dvonamenskosti. Zakaj ne? Zato, ker je ta objekt za eno etažo nižji od obstoječe dvorane in ne bi omogočil direktnega prehoda in ne bi bilo smiselno, da mi vlagamo v garderobno opremo, potem pa nimamo prehoda v obstoječo športno dvorano. Zdaj, tukaj vidimo, se pravi, današnje stanje, levo spodaj vidimo današnje stanje lamele A in pa tiste, ki bo na koncu izvedena. Vidimo, da sta prve dve etaže, se pravi pritličje in prvo nadstropje, že zaprte stavbnim pohištvom, zgoraj pa tako kot tudi na delu lamele C je izvedena jeklena konstrukcija z leseno streho, manjkajo pa v bistvu elektroinstalacije, strojne instalacije, tlaki in pa lesene stene in pa montaža stavbnega pohištva. To nas čaka pač v nadaljevanju. Obe dve lameli povezuje jeklena mostna konstrukcija, to je vidimo tukaj za tem žerjavom, to paličje. Tudi v tem predelu se trenutno izvajajo montažna dela stavbnega pohištva v pritličju, to vidimo spodaj. V zgornjih dveh nadstropjih pa se izvajajo strojno in elektra dela. Izvedena pa je že v bistvu ta lesena streha. Delajo se v bistvu tudi montaža jeklene konstrukcije, tukaj govorimo o stopnicah, ki bo povezala vse tri etaže med sabo. In pa v nadaljevanju vidimo tukaj razliko med spodnje, se pravi prvo nadstropje je rdeče, drugo nadstropje je že obarvano belo, to govorimo o protipožarni zaščiti, ki je treba jekleno konstrukcijo v skladu z načrtom v bistvu zaščititi. Tako da to se izvaja na lameli B. Zdaj, če gremo na finančno realizacijo, trenutno zdaj v gradivu ste imeli 16 začasnih situacij, vmes smo dobili v bistvu še 17 začasno situacijo, tako da tukaj se razlikuje za 808 tisoč evrov, ki je bila v marcu realizacija takšna. Se pravi, do konca marca je bilo izdanih 17 začasnih situacij v skupni vrednosti 6 milijonov 565 tisoč 985,12 evra. Tisti, ki ne veste, v bistvu na tem projektu smo z aneksom podpisali in uvedli tudi obračun podražitev, in sicer v skladu 656. členom obligacijskega zakonika. Podražitve se obračunajo glede indeks gospodarske zbornice, ki ga v bistvu objavi vsak mesec gospodarska zbornica. Do konca leta 2022 je bilo teh podražitev 270 202,03 evra. Po trenutni projekciji in upoštevanju inflacije po napovedi Umarja, se pravi 3,9%, bi do zaključka projekta podražitve lahko znašale do 1 63 000 evrov. Zdaj, iz strani izvajalca del je bila vložena v vmesnem obdobju tudi tožba, in sicer to, kar smo že v bistvu tudi pričakovali. Mi smo se pri podpisu aneksa, v bistvu edina stvar, ki je bila nedorečena ali pa ker smo bili na nasprotnih bregovih, se pravi glede podražitev in tega, da izvajalcu pripada del podražitev po 656. členu obligacijskega zakonika, to ni dvoma. Dvom se je pojavil to, da izvajalec je zahteval ali pa vztrajal na tem, da se podražitve štejejo od oddaje ponudbe. Obligacijski zakonik sam pa govori od podpisa pogodbe. Tako da
se pravi, izvajalec je vložil glede tega tožbo, da bo sodišče ugotovilo, kaj je pravilno, ampak zaenkrat pač mi vztrajamo na podpisu pogodbe in tudi v zvezi s tem tako se obračunajo trenutne podražitve. Trenutni izzivi, s katerimi se ukvarjamo na projektu, so v bistvu izgradnja priključitve objekta na kanalizacijsko, vodovodno, toplovodno in TK omrežje, izvedba kotlovnice za šolo in športno dvorano. Tukaj je prišlo na projektu do spremembe, in sicer zato, ker je bila v bistvu obstoječa kotlovnica načrtovana tako, da ni zajemala, se pravi, ogrevanja te športne dvorane. Se pravi, načrtovano je bilo, da je nova športna dvorana in nova šola in da je preko tistega povezano, se pravi, da ima nova športna dvorana svoj toplovodni priključek, ker se v nadaljevanju pričakuje ali pa načrtuje rušitev šole, če želimo zunanjo ureditev in športnimi površinami zagotoviti za obe mestni šoli. Smo pač bili prisiljeni v to, da smo zagotovili kotlovnico, ki bo za šolo in športno dvorano lahko enotna. Sicer ima vsaka svoj v bistvu postroj, svoje črpalke, ampak v bistvu je kot ena kotlovnica izvedena. Potem v nadaljevanju je še ena sprememba iz podobnega razloga, se pravi, zagotovili bomo povezovalni hodnik med obstoječo dvorano in novo šolo. To se pravi, če gledamo na severo-zahodu, tam, kjer je v bistvu zdaj bil porušen del povezave med obstoječo šolo in pa športno dvorano, tam bomo naredili po domače rečen lesen zaprt nadstrešek, leseno konstrukcijo iz okni s prehodom in z dvojnimi vrati, tako je evakuacijskimi kot vhodom v športno dvorano in prehod v novo osnovno šolo, zato da bojo učenci lahko pač po suhem in nad potoplem pač prehajali v športno dvorano. Skupaj s oddelkom za razpise in investicije, se pravi Orjem, pripravljamo tudi razpis za notranjo opremo. Ko bomo te investicijsko oceno dobili, bomo pripravili finančno simulacijo do zaključka gradnje, se pravi pri naslednjem poročilu bo to zagotovo, kjer bomo opredelili, se pravi, koliko vire financiranja, koliko je še podražitev, koliko sem danes predstavil, kje smo in pa vrednost notranje opreme. Kot sem rekel, naslednja seznanitev s potekom gradnje bomo predstavili na junijski seji. Toliko z moje strani zaenkrat. Hvala, Bogdan. Odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Ne. Besedo ima Jože Korošec. Hvala za besedo, hvala Bogdan za izčrpno poročilo in tudi vse številke, ki so v tem poročilu, seveda. Jaz danes se pač nisem mogel gledati, bil sem pa prvič na tej šoli, vse mi deluje lepo, ampak nekako ne vem, vem, da je to veliko prepozen, 7 let, mogoče 8. Tale železna konstrukcija, 2 TDK, kaj pa ne vem, tiste za vlake voziti mi pa res mi pa ne gre res v ne, in me zanima, ne vem, koliko je to ton železa, koliko 100 tone železa, oziroma tudi mogoče arhitekt, ki si pač to zamislil, tale most, toliko močen, mislim, s takimi gromozanskimi profili železa mi deluje tako malo čuden, pa mogoče sem jaz tudi lahko malo čuden, ampak žal je mogoče res arhitekt preveč hotel to poudariti, ampak žal tako je, ampak mislim, da je to kar precej podražil to šolo. No. Hvala. Hvala. Bogdan, izvoli. Ja, tisti, ki mene poznajo, tudi vejo, da sem malo čuden, Jože, ampak lahko rečem, ja, da tudi arhitektov mogoče danes ni pač ta rešitev najboljša. Med drugim, ki sem z njim govoril, mi je enkrat omenil, da je ta del šole sigurno dražji za 30%. Tako da
Ampak mi morate vedeti, da smo bili pač vsi pred tem, da ali gremo na nov dokumentacijo delati, ali ne vem, pač ni bilo več časa, da bi karkoli dosti spreminjali, ker vsaka sprememba na tem delu je pomenila pridobitev novega gradbenega dovoljenja. Tako da to smo si vzeli v zakup in si vsi skupaj verjetno želimo, da se tak projekt čim prej konča. Hvala. Hvala. Še kdo? Besedo ima Matija Siter Močnik. Ja, hvala za besedo. Mislim, da so predstavitev boljše. Eno vprašanje, ki se tudi poraja med občani, je glede časovnice. No, časovnica še ostaja taka, kot je, ali se pričakujejo kakšni zamiki? Hvala. Hvala. Bogdan, izvoli. Ja, iz podobnih razlogov, kot jih vedno naštevamo, se pravi zaradi neusklajenosti projektov, ki so pač, morate vedeti, da je ta projekt, kot je Smolnikar danes rekel, se pravi 14-15 let star, to ni opravičilo, ampak morate vedeti, da je bilo večkrat spremenjen, se pravi in faznost in se pravi obseg gradnje, se pravi veliko sprememb, kot sem prej kot Lovance omenil, je tudi, se pravi, na priključitvah na komunalno opremo bilo sprememb, vmes je bilo treba spreminjati dokumentacijo. Projektant, glede na velikost svojega biroja, težko v bistvu sledi vsem zahtevam izvajalca, to moram pač iskreno povedati. Se vsi skupaj trudimo, ampak moja realna ocena, ni trenutno še to ni to zabetoniran, trenutno ima izvajalec od strani nadzora potrjenih dodatnih, se pravi 90 dni podaljšanega roka, ampak jaz morate vedeti, da je to tako velik projekt, ko bo gradbeno zaključen. Gradbeno naj bi bil zaključen, se pravi, do konca novembra, decembra, ne? Ampak morate vedeti, da moramo spraviti še skupaj vse papirje, uporabno dovoljenje in te zadeve, da jaz to planiram, se pravi, rajš v februarju in tudi sem pač iz šolo na zadnjem gradbenem odboru, jaz sem to predstavil, se pravi, tudi šola je s tem seznanjena, se pravi, oni ne problematizirajo, se zavedajo se, da je pač boljš, da počakajo, da ne izseljujemo v bistvu nekega datuma. To, kar vam zdaj govorim, niso uradni datumi. Ampak po mojih pričakovanjih in kar vem, kva nas lahko še čaka, grem raj na te datume kot tiste, ki so trenutno. Trenutno je pa, se pravi, podaljšan iz strani nadzora za dodatnih 90 dni. Ampak jaz mislim, če bomo ujeli, se pravi, da bi se vselili po zimskih počitnicah, se pravi, z uporabnim dovoljenjem vse na ta način, da bi bilo to nekako realno. Lahko pa je to precej prej, ampak jaz pač grem raj na ta datum. Tako da, hvala. Hvala. Jaz bom na tem mestu sam rekel ena iskrena hvala Bogdan te pod vodji gradbenega odbora, da ta kompleksen 15-milijonski projekt pegleš in da dejansko se to dnevno, tedensko usklajuje in da bomo v doglednem času prišli do res vrhunskega objekta, ki bo nudil vrhunske pogoje našim najmlajšim. Je pa dejstvo, da bo narejen za 50-70 let naprej in da kakšen mesec gor dol po moje v tej fazi, da ni toliko bistven. Zaključujem razpravo, glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik se seznani s potekom gradnje nove osnovne šole Frana Albrehta Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 28 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena. Hvala.